Ob 20-letnici muzeja, za katerega ima zavod pogodbo o skrbništvu s Kartuzijo Pleterje, so odprli vrata obiskovalcem od blizu in daleč. Prvič kmetija, ta lepa, ki je tukaj v starem stilu, od hiše do kozovca, vseh teh gospodarskih poslopij, take, kot so bili včasih. Večina si najprej ogleda samostan in nato zaide še k njim. In se tudi naša lokacija nekako dopolnjuje z njihovo ponudbo. Na vse zadnje pa smo in še vedno Kartuzi zagotavlja še dodaten mir in tišino, kajti tukaj na tej lokaciji smo lahko bolj glasni, tle izvajamo številne programe, animacije, delavnice, vodenje je tudi tukaj na tej strani. Kjer v sodelovanju z društvom kmetic ter vrtci in šolami izvajajo raznolike delavnice, od peke kruha, lončarjenja, pletarjenja do škupanja in kmečkih iger. Kaj si danes ogledala? Živali pa te hiške. Kakšne pa so hiške? Take, ki so bile tudi pred leti. Lesene. Pa slamnate strehe imajo. V samostanu že več kot desetletje pozivajo k selitvi muzeja, saj se kartuzijani tega redu ne smejo ukvarjati z dejavnostjo, ki privablja zunanje obiskovalce. Prav tako naj bi bili ti na območju tišine preglasni. Muzej, ki od leta 2011 sodeluje z občino, od tle išče rešitve. Nadomestno lokacijo so našli na območju nekdanjih gramoznih jam blizu Šentjerneja. Mi se ne pogovarjamo zgolj o selitvi obstoječih objektov, se pravi muzeja na prostem Pleterje. Mi se pogovarjamo o novem projektu, katerega del bo tudi muzej na prostem Pleterje, kateri se pač mora preseliti zaradi zahtev pogodbenih partnerjev. Ne? Zamisel je, da bi na novi lokaciji postopoma nastajala vas po vzoru skansno v Evropi. Šentjernejčani bi dobili tudi eko vas in park za druženje. Odločitev je v rokah občinskih svetnikov, ki so lani že izkazali javni interes, se pa za to zemljišče zdaj zanimajo tudi drugi. Omenja se tovarno in športno-rekreacijski center, pravi Udvanc. Vprašanje je torej, čigavi interesi bodo prevladali.